najuspešnejša slovenska klubska zasedba Litija ima v svoji vitrini 10 naslovov državnega prvaka in 9 pokalnega. Od zadnje prvenstvene lovorike pa je minilo že skoraj desetletje. Letos bodo napadali prvo mesto, članska ekipa pa ne bo edina litijska selekcija, ki brez skrivanja cilja na prvo mesto. Njihovi mladinci v kategoriji U19 ne skrivajo želje po najvišji stopnički. Če gledam iz svoje perspektive oziroma svojega pogleda, moram biti na vse glede na te okoliščine pa količino treningov, ki jih imamo, zadovoljen z našo sezono. Želan se smo imeli v bistvu svoj cilj, to je bil cilj naslov državnih prvakov, ampak liga je bila že prekinjena. Je pa tako, fantje, kolikor sem z njimi že odprej, dobro delo skozi vsa leta, imajo željo se učiti, velikih je tudi zraven pri članski ekipi in to pomaga. No. Tudi pogoji v Litiji so super, tako da se glede tega se ne morem pritožvati. No. Cilj v Litiji je pač pri vseh selekcijah vsako sezono naslov prvake in od tega ne odstopajo ne naši šefi, ali kako bi temu rekel, ne treneri. Želema itak vsi igralci, ker nek cilj mora biti. Zadnjič so bili litijski mladinci prvaki leta 2017. Med slavljenci sta bila denimo tako Marko Bjelčević kot tudi Patrik Osredkar. Skupaj s Timotejem Debeljakom imajo zdaj že precej kilometrine. Zbrali so skoraj 150 nastopov v prvi ligi. Bili pa so tudi nosilci mlade reprezentance v kvalifikacijah za nastop na evropskem prvenstvu. Gol, gol! Ena proti ni. Kapetan Slovencev, Timotej Debeljak. Takrat tiste kvalifikacije U19 je bil tudi zraven kot časomerilec, oziroma sem pomagal pri organizaciji tistega turnirja. In ja, ne bom rekel samo naši igralci iz ekipe U19, nasploh v Sloveniji ta generacija, moram reči, zelo močna, zelo dobro, se je delal z njimi in se še dela, tako da je svetla prihodnost pred njimi, no, ampak se pravim, treba je delati načrtno z njimi, fante pa se morajo tudi zavedati, da samo s talentom ne bo nič, treba je trenirati, delati, se truditi in iz treninga v trening dokazati, da si zaslužil mesto v ekipi. Močna članska ekipa pa je lahko za razvoj mladincev dvorezen meč. Res je, da po eni strani lahko gledajo in se učijo od uveljavljenih in izkušenih soigralcev, po drugi pa imajo nekaj manjšo minutažo. Manjka nekaj kilometrine izkušen, da bi igral na tistih najbolj pomembnih tekmah, ampak jaz pravim, fantom, ne sekirite se, mladi se še dosti tega imate še pred sabo, tako da učite se od starejših, upijajte znanje, poslušajte trenere in bote napredovali. Skozi mlajše selekcije Litije pa se je vse do mesta nosilcev reprezentanci denimo prebil Gašper Vrhovec. Pa imajo v hramu slovenskega futsala še kakšno podobno železo v ognju? Futsal se je skozi leta zelo spremenil, no, tako da Gašper je, se spomnim še, ki je pri svojih 16 letih začenil igrati futsal, jaz sem bil takrat še mlajši, sem navijal na tribun, je bil res ekstra klasa že takrat. To je dokazal skozi vsa ta leta kot igralec, kot oseba. Kar se v teh igralcev zdaj tiče, pa mislim, da bi šli lahko po isti poti, ampak se pravim, delo, treningi, pa želja, no, ustrajati morajo, ne smejo se ustaviti na prvi veri, ki pride. Je pa potencialno. Tukaj lahko izpostavim pač to četverico, Debeljak, Osredkar, Bjelčević in tudi mladi Vid Kos. Jaz mislim, da je to prihodnost ne samo litijskega futsala, ampak tudi slovenskega, no, vključno z ostalimi v tej generaciji. Na trenersko pot je Bregar stopil pred slabimi 10 leti, v mlajših selekcijah pa še čaka naslov prvaka v vlogi prvega trenerja. Če je letos pravi čas, bi lahko kmalu naredil tudi korak naprej. Takrat, ko sem rekel, ko sem ponudil v klubu, da bi šel delati licenco za trenerja, ja, sem najprej videl v delu z mladimi. Zdaj pa, ker sem mačken starejš, no, pa malo izkušen, pa tli v meni ena želja, da bi mogoče nekoč pa le poskusil, no, v članskem futsalu. Cilj je mogoče, ok, enkrat prva ekipa, ampak mogoče kakšna kot selektor oziroma trener v reprezentanci, ampak rabim tudi še kilometrino izkušnje kot trener, mlad sem še, tako da je še čas. Poglejmo si torej, kaj se dogaja v mladinski ligi U19, ki letos poteka v združeni različici in ne več, razdeljena na vzhod in zahod. Sodeluje 14 ekip, odigranih pa je bilo 8 krogov. Na vrhu so 3 zasedbe, Litija, Meteorplast in Silikon.
Kar pa bode v oči je izjemna strelska uspešnost Litijanov, ki v povprečju dosežejo skoraj 11 zadetkov na tekmo. Pred nami pa so žepari naslednjega kroga, ki bo odigrano nedeljo 18. aprila.